Lepo pozdravljeni v tem popoldnevu. Želim vam pokazati, razložiti eno novo temo. Tema je še vedno nova, glede na to, da jo že 10 let obravnavamo. Pa vseeno sedaj, ko smo priča iskanju novih poti gospodarskega razvoja, še vedno vidimo, da tisti, ki so nosilci kapitala, ne razumejo, da morajo razvoj graditi na okolju in naravi. Zato se bomo vprašali tekom današnjega predavanja, ali nas morda narava lahko zapusti. Severno Italijo, Ligurnijo, del Toskane je že zapustila vsaj mnoge ljudi, ki plavajo v vodi, v poplavah. Indija, Kitajska imajo trenutno ogromno težav s poplavami. Potresi se pogosto dogajajo, narava hodi svojo pot. Narava je kruta, neusmiljena, narava se ne ozira na človeka. Zdaj, kaj nam ostane? Nič drugega, kot da damo roko naravi in gremo z njo. Ta uvod zato, ker smo na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru ustanovili Mednarodni center za ekoremediacije s ciljem, da se lotimo ključnih vprašanj preživetja človeka. Zato, ker teh analitičnih podatkov, monitoringov, tehnologij je že ogromno, zelo veliko. Istočasno pa smo pred vrati ogromnim problemom, ki jih ne znamo rešiti. Tako da v tem Mednarodnem centru za ekoremediacije, ker nas je 5 zaposlenih, 3 punce od tega sedijo tukaj tudi, se ukvarjamo s čisto novimi stvarmi, za katere nimamo šablon, nimamo nekih predhodnih že analiz in tako stopamo na taka pota, ko jih nekdo mora odpreti. Zato vam bom v nadaljevanju pokazala, kje so tiste razvojne možnosti, ki jih ima Slovenija ravno zato, ker imamo naravo kot največjo prednost. Kdorkoli je pri nas v Sloveniji, ko potem odhaja nazaj, ali so to Indijci, ali so Nemci, Angleži, nišče ne reče, da so mu bile trgovine všeč ali pa da mu je bil všeč kaki parkplac, ampak vsi govorijo samo o naravi. Kako čudovito naravo imate Slovenci. Istočasno pa ta narava nikjer ni vključena v načrtovanje razvoja. Namreč ti okoljski problemi vedno bolj naraščajo in stroški za te okoljske probleme so vedno večji. To je tudi razlog, da Evropska skupnost zahteva, da moramo najti nove pristope. In te nove pristope seveda ne moremo iskati z mišljenjem od včeraj, zato ker način razmišljanja, ki je pripeljal do problemov, ne more pomagati rešiti tistih problemov, ampak potrebujemo čisto nov sistem razmišljanja, ki temelji na povezavi, razumevanju in tako imenovanem pogledu od zgoraj. Torej, mi moramo doseči, da vidimo neke celote. In zdaj, ko to naredimo, vidimo, da se ekosistemske storitve zelo zmanjšujejo, mnoga območja se niso sposobna, se ne morejo več sama čistiti in posledično izginja tista prvinskost, ki smo jo imeli, seveda avtoceste jo presekajo, mnoga obdelovalna polja z kemizmom in seveda treba bo začeti ravnati drugače. Mi se zavedamo, da se okolje, narava sama spreminja. 1 milijon let se je spreminjala, 1 milijarde let in se bo tudi vnaprej. To, kar nas skrbi, pa je, da te spremembe nikoli v zgodovini niso v kratkem času bile tako hitre, kot so sedaj in da je naraščanje števila ljudi preveliko. 31. oktobra bo 7-milijardni zemljan rojen in takega števila ljudi naš planet še ni imel. Zdaj prognoze kažejo zaradi izredno velikega števila mladih, predvsem v tej azijskem delu, da nas bo zelo hitro 15 milijard, kje bomo dobili vodo, hrano, že sedaj za 6,5 milijard imamo ogromno težav, milijoni ljudi so lačni, 1 milijarde ljudi nimajo zdrave, sveže pitne vode. Torej, kaj bo, ne vemo in zato je nujno, da enostavno to neskladnost, ki jo že čutimo preko teh mnogih sprememb, ki se dogajajo, začenjamo odpravljati.
Torej, mi se tega zavedamo, istočasno pa smo v začaranem krogu, ker vsi govorijo samo o tem, da je potrebno povečati količinsko rast, število avtomobilov je treba več proizvesti, treba je povečati proizvodnjo raznih materialov, produktov, treba je več kupovati, potrošnjo je treba povečati. Ko poslušamo te, ki vodijo na nek način razvoj, nekako vidimo, da to ne more biti prava pot, zato ker samo z povečanjem količin nekih proizvodov, brez dodane vrednosti in brez neke globine, mi ne moremo doseči neke trajnostne družbe. Seveda posledično se dogajajo velika okoljska onesnaženja, ogromni deli sveta se dušijo v odpadkih, v Sloveniji tudi imamo težave z odpadki, vendar je to manj vidno, čeprav so, ampak po ostalih državah je teh odpadkov tako zelo veliko, da če bi tako naenkrat na to pogledali, bi nas postalo strah. Istočasno pa vidimo, da ljudje v 21. stoletju kljub vsej znanosti, ki je razvita, vsej tehnologiji, živijo v izredni revščini, brez vseh socialnih pravic, v izredni diskriminaciji. To pa zato, ker nosilci kapitala istočasno odločajo, čemu bodo v razvoju dali prednost in ker seveda ti nosilci kapitala so istočasno politično močni, pridemo do tega, da to tak je začarani krog, da mi kot posamezniki, tudi če bi želeli neke spremembe storiti, jih v takem sistemu ne moremo. Seveda se posledično dogaja apsolutno neupoštevanje ekosistemov, kar vodi do izredno hitrega zastrupljanja podzemne vode, do izginjanja količin razpoložljive sveže vode, ki so jo ljudje v preteklosti vedno imeli na razpolago, zdaj pa v mnogih delih sveta tega nimajo. K temu je zelo pripomogla tudi dikcija trajnostnega razvoja, zato ker ta definicija, ki so jo postavili leta 1991, kaj trajnostni razvoj je, ki pravi, da je to razvoj, ki zadovoljuje potrebe sedanje generacije, ne da bi ogrozil zadovoljevanje potreb prihodnih generacij. Torej, to definicijo moramo prečrtati. Ta definicija je zavajajoča, ta definicija ne daje nobenih rešitev, namreč, če tako kot mi sedaj živimo, ker še sedaj potrebujemo Slovenci dva planeta, Američani pa pet planetov, je zelo neodgovorno po tej definiciji reči, da naj tako živimo še naprej, ker tisti, ki bodo za nami, ne bodo imeli od česa živeti. Mi vemo, da so naravni viri omejeni, da porabimo bistveno preveč vode, energije, da uničimo bistveno preveč plodne zemlje in po tej definiciji, ki nikomor ne nalaga nobenih omejitev, nobenih časovnih meja, kaj šele, da bi nekako prioriteto pokazali, kako naj ravnamo, torej po tej definiciji so seveda lahko mnogi zelo izkoristili in še bolj izkoriščali planet v smislu zadnjega iztrebljanja najbolj vrednih živali, zadnjega izkopavanja rud in na ta način zavečno zaprli možnost kakršnega koli koriščenja naprej. Vemo, da fosilnih goriv zmanjkuje, zato se bodo cene v prihodnosti bistveno dvigale, istočasno pa ovirajo razvoj tehnologij, ki bi omogočale alternativne vire in iz tega vidika so ti še tako dragi, da se uradno ne izplača, ker so ti lobiji tako zelo močni. Po teh, nekako bi rekli, napačnih definicijah trajnostnega razvoja, ker samo kot glavni indikator omenjajo družbeni bruto proizvod in konkurenčnost brez upoštevanja socialnega kapitala, gospodarske koristi za vse in brez upoštevanja okolja, seveda vemo, da tak razvoj ni mogoč. Če boste poslušali te razne statistične napovedi iz meseca v mesec, vsi trdijo, da družbeni bruto proizvod raste prepočasi, vendar ta se računa samo od materialne proizvodnje in samo od tistih, ki so v bistvu vpleteni v neke službe. Od vseh tistih, ki ustvarjajo, delajo, ogromno prinašajo
k razvoju našega planeta, tisti v to niso vključeni. Tako da mi nujno moramo spremeniti tako način obračunavanja razvoja, po svetu se indeks sreče vedno bolj uveljavlja, ker indeks sreče dejansko upošteva tisti notranji potencial človeka, ki mu omogoča, da dela to, kar zna, za kar je v resnici poklican, v katerem delu uživa, ker nima 8 ur, ampak dela v bistvu vedno, mu je to način življenja in rezultati takega dela so popolnoma drugačni od tega, ko ti človeka zapreš 8 ur v neko halo in mora proizvesti tako pa tako količino proizvodov, ker ne vemo, kdo jih sploh rabi oziroma jih mora potem po najnižji možni ceni prodati. Torej, mi nujno rabimo drugačno definicijo trajnosti. Ne bomo govorili več o trajnostnem razvoju, zato ker razvoj sam po sebi ni mogoč eksponentno vedno znova višje in višje. Razvoj je kvečemo lahko neki vzpon, potem pa se mora zravnati kot neki proces, kot neki način življenja. Seveda, to se mora poznati v vsakdanjem načinu, torej v praksi, sama neka deklarativna predavanja, potem sporazumi, razni konsenzi, ki jih podpišejo pod kamerami, v bistvu nič ne štejejo. Smo videli Kjotski sporazum, ker ga najmočnejše države niso upoštevale. Torej, mi rabimo v praksi nek premik naprej. Tisti razvoj, ki je pravi, je celovit in zajame ne samo gospodarsko področje, ampak tudi socialno in pa okoljsko in na ta način raste skupaj. Tisto, kar okolje omogoča, kar ljudje znajo, tisto je mogoče v določeni regiji razvijati. Ta globalizem, ki je v bistvu preplavil iz različnih delov sveta na osnovi izkoriščanja delovne sile, ni stvar pravega razvoja. To je stvar izkoriščanja, kar se danes že zelo kaže. Potrebno je vključiti tudi večdimenzionalnost, zato ker samo ena dimenzija, to je količina proizvedenih izdelkov in dobiček, ki ga nekdo dobi, ne more biti stvar merjanja razvoja. Ampak seveda mora biti tudi zdravje ljudi, napredek ljudi, njihova zmožnost vključevanja v družbeno življenje, tisto popraven daje pravo neko kvaliteto življenja. Vse preveč se zanemarja specifičnost lokalnega okolja, ker vsi deli sveta so unikatni in ni mogoče ponavljati istih razvojnih vzorcev in jih kopirati. Tu je Slovenija čist zaspala samo z kopiranjem evropskih direktiv v slovenski prostor. Smo izgubili toliko avtentičnosti, ker bi lahko bili prepoznani po popolnoma drugačnem razvoju, kot pa imamo sedaj, da hočemo biti tranzit za tovornjake, istočasno hočemo razvijati vse vrste tehnologij, hočemo biti turistična država, v resnici pa nismo nič. Tako da brez upoštevanja specifičnosti pravzaprav razvoj tudi ni mogoč. Treba vključiti lokalne skupnosti, tudi tukaj je Slovenija šla po napačni poti, namesto da bi odločitve sprejemali skupaj z ljudmi, tam kjer živijo, se še danes dogaja, da par posameznikov sprejme odločitev in jih potem samo javnosti predstavijo. V preteklosti še tega niso in javnost naj bi se seveda s tem strinjala. Seveda so se razvile mnoge civilne inicijative, ki so danes proti vsemur, pa mnogo krat ni prav, da so pa zato, ker nikomor ne zaupajo, ker se čutijo ves čas izigrani in na tak način, ko imamo neki prepir, ko si ne zaupamo v družbi, tudi ni mogoče razvoja peljati, ker en drugemu gledajo v skledo, kje bo kdo koga oviral. Žal je to v ta sedanjost Sloveniji in so potrebne seveda drugi premiki kot večanje količine proizvodov določenih izdelkov. In če to hočemo doseči, je seveda potrebno spremeniti etične vrednote, enakopravnost izpostaviti, česar vidite, da danes ni, in pa seveda ravnati po previdnosti, notranjih rezervah, preventivi in ne samo popravljanju napak. To zahteva čisto drugi način razmišljanja, potrebne so spremembe v kulturi, to imam primer iz Vulkanlanda, iz sosednje Avstrije, tik za mejo, 79 občin se je povezalo in je šlo v drugačen razvoj. To je en taki primer, da se da, torej skupnim delom, skupno vizijo. Glavna napaka, ki jo mi videvamo pri nas je, tile zeleni hribčki so posamezni projekti.
Če gledamo v obdobju 10 let, če se lotevamo posamezno, brez skupne vizije, enega projekta pa ga končamo, potem naslednjega pa ga končamo in tako naprej, smo po 10 letih na istem. To se žal dogaja pri nas. Vse ta evropska sredstva, kohezijska sredstva, ki jih je bilo na milijarde milijonov, niso Sloveniji prinesla razvoja. Lahko bi rekli obratno. To, kar je kot primerjalna regija Vulkanland naredil, je, da so si določili vizijo, kakšni želimo, kakšni razvoj želimo, na kak način ga bomo dosegli, kje smo, kaj moramo narediti in potem vse ukrepe peljati v isto smer. Torej, mi smo zdaj tukaj le, mi se moramo odločiti, zdaj mogoče čas ravno ta malo brez vladja, da se neki konsenzi sprejmejo, kaj bo Slovenija čez 20 let. To samo na mandate 4 let ni dovolj. To nam jemlje konkurenčnost v smislu pravega človeškega potencijala, zato ker ljudje, ki v resnici ogromno znajo, nimajo možnosti prispevati k razvoju naše države. Torej, Vulkanland je zgradil razvoj iz nič. Imeli so 2% zaposlenih, kmetijska država, to je severno od Radgone, ta in ta del med Radgono pa med Gracom. Ampak kar je temeljno, je na vzpostavitvi pristnega odnosa do narave. Torej, k temu so šli in na tej podlagi so zgradili razvoj, ker je zdaj svetovni model uspešnega razvoja neke regije, po kateri tudi Sloveniji zdaj kopiramo vzorce, čisto iz tega vidika, ker se vidi, da se da tak razvoj zgraditi. Spravi, nujno moramo iti k naravi nazaj in od tam načrtovati, zato rabimo tako imenovane etične razmere, mi si moramo zaupati med seboj, mi si moramo delo razdeliti, mi si moramo denar razdeliti in mi moramo imeti osnovo, da se lahko potem skupaj pogovarjamo, odločamo. Na tak način je potem možno, da bomo dosegli ta trajnostni razvoj, ker bo istočasno rastla ta socialna plat, okoljska in pa gospodarska. To, kar se sedaj dogaja, je tako zelo napihnjen list nekega gospodarstva, v resnici tisti list zdaj zelo upada, medtem ko teh dveh listov sploh ni. Torej, taka roža ne more obstajati in če želimo, da bo, moramo mi to le spremeniti. Brez tega lahko še toliko tehnologije razvijamo v tem segmentu, pa premika naprej ne bo. Kje smo zdaj? Če pogledamo po Bakerju, ker je razvil modele trajnostnega razvoja, on je določil 4 stopnje in sicer kontrolo onesnaževanja, šibko sonaravnost, močno sonaravnost pa idealen ekocentrični model. Te 4 stopnje se med seboj razlikujejo potem, da kontrola onesnaževanja pomeni, da je ves denar, vse aktivnosti so usmerjene samo v neka merjenja, v zbiranje podatkov. V bistvu se pa še kar naprej izkorišča okolje, ampak skozi se nekaj meri. Posledica je ogromno nekih podatkov naloženih, ampak v resnici traja neka globalizacija in vsi selijo proizvodnje na tista območja, kjer je zakonsko manj regulative. To imamo primer selitve vse industrije na Kitajsko, mnogo Slovencev se je tudi tja si podjetja preselilo, ker pač ni potrebno upoštevati tako ostrih zakonodajnih ukrepov. In velja tam princip na koncu pipe, ko se samo popravlja. Torej, ta kontrola onesnaževanja jo lahko danes vidimo v Sloveniji zelo močno, ker se večina investicij, večina dogajanj vrti v tem segmentu. Za razliko od šibke sonaravnosti, ker je večji poudarek na ustvarjanjem kapitalu, to je na teh novih znanjih, na inovativnostih, na nekih postavkah, kjer jih država kot svojstvene razvija in na celotnih življenjskih krogih, to pomeni bistveni poudarek na reciklaži, brez odpadkov, na obnavljanju naravnih virov, na remediacijah, torej zato, da nič ni kot neki tuje, kot neki ostanek v okolju. Tam, kjer se to dogaja, so k temu pripomogle iniciative, ker se dogajajo tako prevlada lokalnih ekonomij in se že družba prebuja in družba zahteva, da se ti procesi začenjajo dogajati. Tam je zanimivo v tem segmentu, da je pristop še vedno od zgoraj navzdol, ker država še vedno sprejema določene zakone, država zahteva, vendar je že mešan kapitalsko delovno intenzivnost tehnologije, torej ljudje so tisti, ki že močno vplivajo.
Pri močni sonaravnosti gre za bistveno spremembo, ker je glavni poudarek na takih tehnologijah, ki ne obremenjujejo okolje, potem je velik poudarek na biodiverziteti in tu je lokalna ekonomija zelo podpirana, torej brez centralizma, ampak se tam, kjer neki viri so, se dogaja zelena trgovina, pravična trgovina in javnost sodeluje, ker je pač možno, da so ljudje tisti, ki regulirajo ta razvoj. Pri idealnem modelu, ker ga pa imamo danes v svetu znanega kot bioregije ekovasi, tam pa gre za en tak čist drugačen sistem, pravzaprav bi lahko tu tako močno črto potegnili, zato ker je v teh ekocentričnih modelih narava kot vrednota sama po sebi. In je kompletni razvoj podrejen naravi, upošteva se naravne vire, njihovo zmožnost in tukaj imajo potem glavno vlogo ljudje, ki so odločajo in je vse prilagojeno temu, da se cele družbene skupnosti preživljajo na način teh lokalnih gospodarstev. Zdaj, zakaj smo mi komaj tu? Če bi bili že v šibki sonaravnosti, potem bi morali imeti probleme za odpadke rešene, pa vemo, da še nimamo. 4 velike strategije smo sprejeli, v resnici imamo še ogromno težav na implementaciji, nimamo še saniranih nobenih starih bremen, tako da imamo v tem hipu toliko odprtih težav še, da pademo v ta spodnji del in pot, ki nas čaka, je še zelo dolga. Sprašujemo se, a imamo čas, a bomo mi lahko tako zelo počasi, kot smo do zdaj 20 let, ko se o trajnostnem razvoju govori, da praktično nismo nekega napredka naredili naprej. Mislim, da nimamo tega časa več. Torej, potreben je premik k nekemu udejanjanju, k implementaciji in ekoremediacije se ponujajo kot najbolj realna priložnost za Slovenijo. Prvi argument je zato, ker so ekoremediacije istočasno, če vzamemo, da je uradno kot trajnostni razvoj, okoljski, socialni in pa ekonomski, potem so ekoremediacije še te zelene tehnologije, časovna dimenzija, kar pomeni narava zahteva neki čas in naravi se vedno spostavljajo neki procesi po nekem času nazaj. In prostorska dimenzija, ker se vedno v določenih okoljih nekaj dogaja, mi ne moremo istočasno v Idriji ali pa v Prekmurju istih ukrepov sprejemati, zato ker so prostorske razlike tako zelo velike. Torej, prvi argument, zaradi česar lahko trdimo, da so ekoremediacije kot implementacija teorije trajnosti je, ker zajemajo več dimenzij kot sam trajnostni razvoj. Druga pa zato, ker ustvarjajo novo vrednost okolja, namreč ekoremediacija kot beseda je sestavljena iz dveh delov, remediacija pomeni ponovno uživljanje in to besedo že poznamo tudi iz drugih kontekstov, eko pa ne pomeni samo ekološko, ampak tudi ekonomsko. In zdaj ravno v tem je tisto jedro, ker pomeni, da ponovno uživljamo ne samo okolje, ampak tudi družbo, tudi ekonomijo na tak način, da je skladno s tem, kar nam okolje omogoča in da so ljudje tisti, ki pri tem polno sodelujejo. Ekološko in ekonomsko pomeni, da si ne more to privoščiti samo Kuvajt ali pa neke zelo bogate države, ampak vsi. In to je tisto, zaradi česar menimo, da Slovenija v takem finančnem stanju, kot je zdaj, nikoli ne bo imela denarja, da bi si lahko plačala drage tehnologije, recimo za zagotavljanje sveže pitne vode. Ampak bomo morali iti skozi zmožnost narave, zato ker ekoremediacije v bistvu uravnovešajo vplive človeka, jih zmanjšujejo in istočasno ponovno uživljajo okolje in s tem večajo vrednost nekega prostora. In prav zato so tudi nova razvojna priložnost za našo državo. Tako bi v prispodobi lahko rekli, da je ekoremediacija zdravljenje narave z naravo, zato ker pomagamo po istih principih, kot dela narava, samo narava ima čas. Narava se vzame 100 let, 300 let za naravno sanacijo določenega posega. Mi živimo prekratek čas, tudi če bomo živeli 110 let, je še to vedno prekratek čas in bomo rabili neke oživitve, ki jih bomo mogli narediti, ker sama narava ni kos zaradi mnogih posegov, ki jih delamo.
Ekoremediacije so leta 2006 bile tudi preko Ministrstva za okolje in prostor ugrajene kot inštrument, ki se uporablja pri vseh posegih v prostor. Seveda žal mnogi kapitalisti tega nočejo slišati, ker pravijo, da to dodaten strošek, če bi zdaj še mogli naravo upoštevati in da bomo popravljali že potem, ko bo porušeno. Torej, tisti princip na koncu pipe je še vedno tak zelo močno zasidran tudi pri investitorjih. Pa si poglejmo nekaj takih primerov revitalizacij. To so revitalizacije vodotokov. V Sloveniji so mnogi bili vodotoki uničeni, zato ker je bil cilj, da bi jih zravnali, da naj voda čim prej odteče, predvsem iz kmetijskih površin. Danes poznamo, da tista voda, ki pade, si še tako želimo, naj se vsaj nekaj časa obdrži, da bo lahko šla v podtalje, ker sicer se podtalnice nimajo časa napolniti, ker če voda samo odteče, potem podtalje ostane prazno, mi pa načrpamo vsak dan vedno več vode in v bistvu smo potem brez rezerv vode. S tem, ko delamo kljuke, vodo prisilimo, da zaokroži, se navzame kisika, več kisika v vodi pa omogoča pospeševanje delovanja mikroorganizmov, ki pomagajo pri razpadanju snovi, ki zaidejo v potok, bodi si po naravni poti ali pa tako, da to naredi človek. Potem taki pragovi prav tako omogočajo, ko voda pade čez, zopet se ugradi kisik in več kot je kisika, bolj hitro potekajo oksični procesi, ki potem omogočajo dvigovanje samočistilne sposobnosti vode. Potem so taki različne utrdbe, namesto da damo beton ali pa kovinske pregrade, je veliko bolje, da damo stebričke iz kostanja. Kostan ima 200 let življenjsko dobo, tako da ga uporabljamo ob vodnih sistemih, kjer se potem lahko živa bitja tu čez tudi gibajo. Pa razne zasaditve, rastline imajo izjemno močno fitoremediacijsko vlogo, to je črpanje hranil iz zemlje in na ta način nam brez tega, da bi sploh bilo potrebno razmišljati v vseh letnih časih čistijo zemljo. Potem, če pogledamo te ukrepe malo od blizu, recimo take revitalizacije, ki jih naredimo z lesenimi količki in pregradami, potem omogočajo, da se recimo struga poglobi in na ta način potem lahko tudi volumen vodotoka povečamo, če rabimo za umetno namakanje ali pa za neke druge ukrepe, ker velik problem je enonamenska raba. Vse akumulacije v Sloveniji, ki so namenjene za hidroenergijo, so namenjene zgolj za pridobivanje energije in praktično za nobene druge dejavnosti. Večnamenskost je zdaj temeljni cilj in s tem, ko neki vodotok večnamensko pripravimo, lahko več dejavnosti potem ob tem izvajamo. Potem so taki vrbovi popleti, kjer voda lahko normalno prehaja skozi, so taki krajinski element tudi za vrtove, recimo Angleži to na veliko uporabljajo in na ta način tudi recimo onemogočimo, ko se voda dvigne, nam takoj ne poplavi, tako da ni potrebno, da bi mogli uporabljati umetne materiale. Potem so razne utrditve bregov z vrbovimi vejami, ker se potem vrbe zelo hitro zakoreninijo in potem zrastejo ven in je potem taka zelena meja, ki na nek način, ko se vodni nivo dviga, čisti vodo. V samih vodotokih se postavljajo tudi take rastlinske čistilne naprave, voda v bistvu skozi potok teče, znotraj se nasadijo fitoremediacijske rastline, to so predvsem šaši, trstičevje in omogočajo, da predvsem dušik v vseh letnih časih odzemajo edino po zimi nekoliko manj, ker ni vegetacijske dobe, ampak tudi po zimi so vnosi manjši in tako krajinsko tudi obogatijo ekosisteme. Ne samo na podeželju, tudi v urbanih območjih se uporabljajo ekoremediacije. Primer Celja, Tehnopolisa, ker je ogromno cinka in pa kadmija v tleh. Z fitoremediacijo lahko uspešno čistimo. Imamo rastline, ki so hiperakumulatorji, ki črpajo težke kovine in jih potem take rastline posebej oddajamo na odlagališče z posebnimi odpadki, recimo ovčja bilnica, taka, ki je potem že neki vir sorovin v Beogradu, imajo posebni inštitut, ker preračunavajo, koliko se splača
določenih rastlin gojiti, da jih potem sežgejo in iz njih sekundarno pridobijo kovine nazaj. Ravno zaradi te fitoremediacijske vloge. Zdaj tudi na mnogih odlagališčih, tole je črni topol, ki ima veliko sposobnost črpanja vode, ker na odlagališčih je velik problem tistih, ki niso sanirana, ko dežuje, deževnica spira odložene snovi, Bog vedi, kaj vse je v takih odlagališčih in če mi ne omogočimo čiščenja, potem se to več 30 let pa še več stvari nekontrolirano spirajo. In na ta način, ko drevesa odvzamejo vodo z izslapevanjem, potem istočasno mi to vodo, tista, ki odteče, prečistimo v rastlinski čistilni napravi in jo potem vračamo nazaj za zalivanje, torej s takimi zaprtimi krogi lahko uspešno saniramo območja, ki so kontaminirana. Poleg točkovnih virov so velik problem tudi netočkovni viri, to so linijski ob cestah pa ob raznih degradacijskih površinah. Tam na veliko uporabljamo vegetacijske pasove, to so živi puferni pasovi, ker onemogočajo, da bi neki vir onesnaženja potem prišel v vodo. Predvsem, če imamo vinograde ali pa sadovnjake, je zelo smiselno, da se take barijere naredijo, ker ko dežuje se sicer ta višek direktno spira v vodo. Vegetacijski pasovi so na Danskem, na Nizozemskem zakonsko obvezni, pri nas jih zelo prizadevamo, da bi bili vsaj na območjih, ker so zelo onesnažena, uporabni, ampak še vedno potem pravijo, lažje je orat, če ni dobenega drevesa. Tako da še vedno ni tistega načina razmišljanja, da moramo večsmerno uporabljati naravo. Tudi v urbanih območjih so možne ekoremediacije, torej ali preko takih zaščitnih pasov, ali pa preko čim več zelenih površin, zato ker zelene površine imajo funkcijo na en način čiščenja zraka zaradi fotosinteze, istočasno pa so to barijere za hrup, za prašne delce, predvsem PM2,5, to so ti zelo drobni prašni delci, so zelo nevarni, pridejo od stika gum in asfalta, predvsem tam, kjer je veliko semaforov. Zdaj ta ukrep se že dogaja tudi v Mariboru, zato je večina krožišč prišla na krožne, da se avtomobili ne ustavljajo, ker ob stiku gume in asfalta se sproščajo izredno fini delci, ki se potem nalagajo v vršičke pljuč in jih mi ne moremo izkašljati in so potem vir bronhitisov in raznih bolezni. Predvsem mali otroci so k temu zelo podvrženi in zato ima, če boste malo statistiko pogledali, zelo veliko malih otrok težave z raznimi temi dihalnimi boleznimi. Zdaj v razpršenih poselitvah, v razpršenih delih, kjer imamo to poselitev, pa so ekoremediacije sploh zelo koristne, zato ker tam niti denarja ni, niti količinsko se ne splača nekih tehničnih velikih posegov delati. Recimo tam so pa te rastlinske čistilne naprave, takole izgleda, tale je Sveti Tomaž pri Ormožu za celo naselje, za 500 ljudi, tu zgoraj so naselja, tudi kmetije in čisti vso odpadno vodo iz soseske. Tako da zgledajo kot njive, torej ne obremenjuje okolja, ne zgleda moteče, istočasno pa opravlja pomembno čistilno funkcijo. Kup prednosti ima, zaključimo lahko, da rastlinska čistilna naprava kot del narave opravi popolnoma enako vlogo, kot pa če bi zgradili klasično čistilno napravo, ker bi potrebovali 10-krat več denarja, ker bi vedno potrebovali elektriko za vpihavanje kisika, ker to tu upravljajo rastline in ker ima neki življenjski krog trajanja. Nobena naprava ni večna. V naravi sicer prvo gredo, vsakih nekaj časa prečistimo, sicer pa dela narava sama. In ravno zaradi mnogih prednosti, ki jih imamo, je Ministrstvo za okolje in prostor tudi naročilo raziskavo, kako bi z ekoremediacijami lahko dosegli okoljske cilje, namreč 13 okoljskih ciljev vsaka država mora izpolnjevati, to so pa taki, kot so prilagajanje klimatskim spremembam, ohranjanje biotske raznovrstnosti, čiščenje onesnaženih zemlin in tako naprej do recimo promet zagotavljanja čistega okolja in morajo poročati. Slovenija je poročala nekajkrat neuspešno, ker pri nobenem od teh ciljev ni bil napredek izkazan in potem smo preračunali, izračunali, da bi učinek ekoremediacijskih metod, to so ti zeleni grafi, lahko izredno pomagal vse povsod več kot 50%, predvsem pa recimo pri ohranjanju biotske raznovrstnosti 90%, enako varstvo območij kopalnih voda, varovanje stoječih voda,
Predvsem pri vodnih ekosistemih bi lahko brez kakršnega koli denarja, samo z uporabo narave, zelo hitro dosegli cilje, za katere sedaj plačujemo kazni, zato ker jih ne dosegamo. V ta namen je na spletni strani službe vlade za lokalno samoupravo in regionalni razvoj obešenih kup gradiv kot pomoč javnosti upravljalcem od orodja za ekoremediacije, kjer piše in pa priloga potem vse, kako se ukrepi naredijo, na koga se morate obrniti, kaj rabite, če hočete naprimer rastlinsko čistilno napravo narediti. Potem je posebni priročnik za ta orodja, ker imate še vso teorijo noter, tisti, ki želijo projekte kakaj prijaviti. Posebej za individualno rastlinsko čistilno napravo, idejna rešitev je noter, kako se naredi, če hočete pri svoji hiši imeti. Torej, ni res, da znanja nimamo, znanja je veliko, je splošno v uporabi, na spletni strani je, primeri so, tako da tisti, ki želijo, lahko te stvari prosto uporabljajo, v PDF-jih so nezaščiteni, tako da si jih lahko vsak. Posebej so ekoremediacije v zavarovanih območjih, ker je glavni cilj, ker v Sloveniji so večinoma zavarovana območja, nerazvita območja. Od vseh krajinskih parkov do natura območij, zato ker župani pogosto kličajo pa pravijo, dajte nam to naturo zbrisati, ker nam je samo ovira v razvoju. V resnici pa pomeni Natura 2000 območje izredno pomembno ekosistemsko in bi morali biti srečni, da taka območja imamo in v teh območjih načrtovati razvoj. Seveda v Natura 2000 območjih ne morate graditi poslovnih con, lahko pa vzpostavite učne poti, opazovališča, učilnice v naravi. To pa nikomor ne diši, raje imajo poslovni prostor, pa tudi če je prazen, samo da so zgradili in se vidi, da stoji stavba. In resnično manjka zelo razsvetljenost, bom rekla, politikov pa občinarjev, da bodo razumeli, kaj to razvoj je. Še vnaprej tudi knjiga o ekoremediacijah je gor, tudi o revitalizaciji vodotoka en kup zloženk, ki se dajo odpred, tako da gradiv obstaja zelo veliko o tem splošno uporabnih in lahko se gremo tak razvoj s pomočjo narave. Če pogledamo zdaj v Sloveniji, za rjavo so označena območja, ki imajo preveč ali pa premalo vode. To so taka območja, ki so tudi nekak najbolj izpostavljena, bodi si v času suš ali pa bodi si v času poplav. Zdaj pa tako, če pogledamo dejavnosti, katerikoli del Slovenije, ali vzhodna, zahodna, južna Slovenija, vsi imajo iste dejavnosti. Kmetijstvo, nekaj industrije, vsi imajo neki turizem, pa hidroenergetsko rabo, pa naselitev. Tako da, že po dejavnostih, to so ti modri kvadratki, kaže, da dejavnosti v Sloveniji niso prilagojene krasu, niso prilagojene panonskemu prostoru, kaj še le alpskemu. Ampak ljudi tudi tipe hiš gradijo, take kot sami želijo, pa sploh ne spadajo tja. Tako da torej dejavnosti nimamo skladne z naravnimi viri. Problemi, ki se potem pojavljajo, so seveda zato zelo veliki, od nizkega nivoja podtalnic, ogroženih mokrišč, velikih koncentracij pesticidov, seveda pesticidi so uradno prepovedani, ampak tu je Madžarska, ker se lahko kupijo, pa jih prenesejo čez. Tako da je ogromno problemov, ki so posledica ravno tega, da se ne upoštevajo naravni viri. Če pogledamo naprej, kake so ekoremediacijske možnosti, so te mnogotere, ker bi lahko obnovili mokrišča, močvirja, lahko bi počistili vodne vire že na izvirih, 90% izvirov v Sloveniji je onesnaženih. Tako da Slovenija ima veliko vode, ampak ima večinoma vode že onesnažene. In seveda, če gremo k temu, da vode zmanjkuje in da bo vedno bolj potrebno z naravnimi viri ravnati večno, bomo morali iti k tem, da to, kar narava omogoča, da bomo enostavno obnovili na način, kot bi naredila narava. Predvsem nekako vidimo, da bi s tem, ko bi že vodne ekosisteme uredili, več kot pol problemov rešili, ker potem nam v bistvu ostanejo samo še tisti, ki so neposredno povezani s poselitvijo, ampak tisti so že nekako omejeni. Torej, kaj so glavni učinki ekoremediacij? Predvsem zadrževanje vode, mi moramo predvsem v panonskem in v predalpskem prostoru vodo zadržati, ker če bomo vso vodo
omogočili, da bo odtekla, potem bo južneje v spodnjih tokovih poplavljala, primer Celja, ker vedno znova plava, zato ker srednji in pa zgornji tok Savinje je reguliran in zato voda vsa odteče in potem se voda škodljivo obnaša, ampak to je naša napaka, s tem, da povzroča potem materialno škodo, mnogo kje žal tudi smrtno. Torej, zadrževanje vode moramo narediti, ker če bomo vodo zadržali v zgornjih delih porečja, lahko tam štartamo kup dodatnih dejavnosti od ribolova do površin, ker lahko kmetijsko proizvodnjo uvedemo na naravni način. Torej, imamo toliko možnosti, ki jih zdaj sploh ne prepoznamo kot razvojne. Potem samo čistilnost, če bo narava počistila to, za kar nas zdaj glava boli, ker nimamo sredstev. Zdaj vemo, da so večinoma občinski projekti propadli, tisti nad 10 milijonov in mnoga naselja, tudi nad 30 tisoč evrov, ne bojo imela čistilnih naprav. Moramo pa do 2015 oziroma 2017 imeti, to je bruseljska zahteva po vodni direktivi, nam že napovedujejo kazni, če tega ne bomo imeli, dajmo naravi, naj narava to naredi. Istočasno bomo pa dosegli biodiverziteto, ker bomo na ta način imeli povečano možnost, da bo narava lahko delala sama. Torej, rabimo nek akcijski pristop, na ta način zato smo zgradili učne poligone, kjer bomo sedaj pogledali. Ti učni poligoni so namenjeni predvsem tem novim pristopom, to je ekoremediacijam in pa ekovasi, permakulturi, torej tistim višjim stopnjam, da bi lahko dosegli to trajnost. To je učni poligon v Modražah, zloženke so vam kolegice razdelile. Imamo 50 objektov, ki so namenjeni za učenje, prepoznavanje tehnologij in predvsem temu, da lahko vsak, ki ga zanima, pride in pa vidi, kako izgledajo ekoremediacijski ukrepi, kot so zaščitni pasovi, rastlinske čistilne naprave, potem grede za čiščenje sedimentov in podobno. Je pa tu velik poudarek na izobraževanju, zato je tudi veliko teh učnih okolij, ker lahko mladi na poenostavljen način razumejo, kako delujejo ekoremediacije. Gre za modele, potem so soba za eksperimente, potem razna možnost spremljanja delovanja narave. Veliko obiskovalcev pride z različnimi nameni, predvsem ljudje spoznavajo, da itak bodo mogli sami narediti, država, ki bo pomagala, je več ni, sosedi več ne pomagajo, torej nam nič druga ne ostane, kot da si naredimo sami. Mi imamo na tem učnem poligonu tudi rastlinsko čistilno napravo za 30 ljudi, ker so vodo, ki jo onesnažimo, tudi sami za sabo počistimo. Mnogi ljudje pridejo gledati, kako se to zgradi, kako deluje, tako da je splošnega dostopa za vse. Razumevanje ekoremediacije temelji na tem, da opazujemo naravo, njene procese in potem jih prenesemo v grajene ekoremediacijske objekte, tako da lahko od sedimentacije sistemov teh procesov, ki se dogajajo v vodi, jih spremljamo in potem razumemo, zakaj lahko narava sama dela. Torej, velik poudarek je na raziskovanju, zato ker mnoge šole želijo raziskovanje povečati, pa nimajo opreme, nimajo ljudi, ki bi to znali in tu smo nekako tudi dali tako novo priložnost za intenzivno učenje, ker težava naših šol mnogih je, da ponavljajo to, kar so pred leti raziskovalci ugotovili, ampak tisto mnogo kdaj sploh več ne drži. Mi moramo raziskovati, kar bomo jutri potrebovali, ne to, kar je že nek zgodovinski podatek. In tu nujno moramo narediti nekaj preukret naprej. In pa mnoge take bistvo za otroke, za dijake raziskave, kjer se naučijo prvih korakov spremljanja postopkov, analitike in potem povezave z ekosistemi. Torej, štirje taki stebri so, ki jih mi na tem poligonu spostavljamo, oblikovanje izvedbenih pogojev, to, kar smo si zdaj pogledali, razne učne poti, opazovališča in podobno, ker se v praksi nekaj dogaja, vse to nadgrajujemo z izobraževalnimi programi, seminarji, delavnicami in prenašamo v prakso, predvsem za to, da lahko učitelji potem v resnici delajo drugače, da se gospodarstveniki lahko drugače odločajo. To, ker pa imamo največ problem, pa so sistemske spremembe, zato ker dejansko tudi, če želiš, ne moreš priti zraven. Tudi, če se ponudiš, da delaš zastojn, da želiš pomagati,
ni mogoče, do zdaj ni bilo mogoče bistveno preokreniti razvoja, zato smo pač šli po, jaz rečem temu bypassu, pa sami stvari delamo, za katere vemo, da je to nujno. Drugi taki poligon, ko ga imamo, je za samo oskrbo, mi imamo po najslabših podatkih sam 15% samo oskrbe. Če nam Lidli pa supermarketi zaprejo trgovine, te vrata dol, imamo samo 15% svoje hrane, se pravi, da od več kot 3/4 nas bi bilo lačnih potem tu. Zato mi moramo nekaj narediti, mi ne smemo biti tako usodno odvisni od proizvodnje hrane od drugod, istočasno pa nam naravni viri zemlja se zarašča in ne omogočamo, da bi lahko ljudje od tega živeli. Zato smo na tem dobrem hektaru spostavili cel sistem od bivališča mobilnega, potem imamo permakulturne grede, njive zmešano nasaditvijo, travniški sadovnjak, potem svojo njivo, nasad orehov in pa kostanjev, ker to so pač plodovi, ki so avtentični v Sloveniji, pa imajo tudi visoko vrednost v smislu neke dolgotrajne možne uporabe. Imamo tudi svoj lasten vodni vir in pa na objektu potem tu imamo tudi alternativne vire energije, predvsem vetrni akumulator, pa fotonapetostni modul in pa sončni kolektor za ogrevanje vode. Pa si malo poglejmo, kako izgleda. To je ta naš učni center, kjer so drugi sistemi na mesto, na primer gred, kjer potrebujemo velike površine, se zdaj uveljavljajo rastoče grede, kjer mi v višino lahko pridelujemo, na tak način imamo mlad krompir lahko celo leto, lahko to imamo na balkonu, lahko imamo kje pri garaži, torej ne rabimo cele njive in si lahko sami pridelamo tisto, kar najbolj rabimo. Ali pa dvignjene grede, ker tudi na relativno mali površini lahko več pridelamo. To imamo naravni plavalni bajer, kjer ni uporabljen noben umetni material, ampak samo seno slama za tesnenje. Tu se kopajo brez dodajanja klora, torej gre za narava, čisti sama vodo. Znotraj je pa jurta, torej ta mobilni objekt, kjer se tudi tujci pridejo in se na osnovi razmišljanja, iskanja nekih novih poti poskuša potem tudi v praksi to realizirati. Z nami delajo mladi tudi. To so naši permakulturni vrtovi, kjer zraste osnovna hrana, ki jo rabimo. No, to so pa te trajnostne ureditve, ki sem jih omenjala, ker se vodni viri, ker so omejeni, se voda zbira, čisti in kontrolirano rabi. Elektrika, kljub temu, da gre čez to parcelo, uradno elektrika, so tudi ti električni viri oziroma energetski omejeni. Kajti, če imamo mi vedno na razpolago, vse potem ne moremo varčevati. Če boste vi vedno imeli dovolj denarja, ne boste vedeli, kak je, če ga nimate. Če imate vedno na pipi vodo, vi ne veste, kako je, če je, kdaj ni. In iz tega vidika tu izhajamo iz omejenih naravnih virov, zato da tudi iščemo tiste možnosti, kako v resnici zmanjšati porabo energentov in pa vode. K temu dodajamo veliko učnih gradiv, tu imam samo par na omenjenih 13 učnih poti je tudi v tej naši učilnici v naravi, kjer so tudi na zunaj izpostavljeni pogoji za učenje v živo. Tako da vsi tisti, ki želijo v resnici nekaj premik narediti lahko ali preko spletnih strani ali pa zunaj ta gradiva, te ureditve najdejo in tako pomagajo. Bistvo tega pristopa z učnimi centri je, da dejansko rešujemo aktualne probleme, ker teh problemov je vedno več. In mi ne moremo na nek način se učiti tisto, kar nišče ne rabi, na drug način pa imamo nerešljive kompleksne probleme, ki jih ne znamo rešiti in plačujemo zunanje strokovnjake. Zdaj se poznate, Kitajci nam naj bi pomagali z odpadki probleme rešiti, namesto da bi sami svoje znanje gradili. Istočasno so obvezne vsebine v šolah take, ki zahtevajo neko izkustveno izobraževanje. Vidimo pa tudi, da se da nove projekte na ta način dobiti, torej nova finančna sredstva. In na ta način je to en taki akcijski pristop naprej, ker omogoča vsakemu posamezniku, da tisto, za kar se čuti poklican, da lahko v resnici sodeluje. Tole je spletna stran učilnice v naravi, v katerikoli iskalnik, če vpišete učilnica v naravi, vam bo pokazal, tu je več aktivnosti se dogaja, potem pa se lahko tu potem premikate in kliknete na tisto, kar vas bo zanimalo. Tu so naši kontakti,
Z Jernejo sva kontakt za oba učna poligona, tako da lahko nas obiščete, lahko si pogledate na webu, lahko nam pišete. In če zaključimo, narava je v bistvu skozi preživela, že milijarde let, narava je v bistvu vse eno za nas. Ne? Narava itak gre svojo pot. Zdaj, mi se moramo zavestno in odgovorno odločiti, da bomo šli z naravo, ker sam to nam daje neke neomejene možnosti pravega razvoja, ne tistega razvoja, ko samo posamezniki dobijo neki dobiček, vsi ostali pa nič, ampak pravi razvoj je v bistvu tisti, ki vsi lahko na ta način živimo. Iz tega vidika vas vabimo v trajnostno regijo Dravinske doline, kjer smo vzpostavili infrastrukturo od razvojnega centra narave v občini Poljčane, 3 kolesarske poti, 13 učnih poti, učne točke, tako da občina Poljčane je učna občina na nivoju Slovenije, kjer smo se zavestno odločili povezati 9 občin, od Pohorja pa do Drave in gremo v smer trajnostne regije s ciljem, da ne bomo samo govorili, ampak da v resnici povežemo ljudi, znanje, tradicijo, mnogi stari ljudje ogromno znajo, pa jim ne damo priložnosti, mi smo jim dali, delajo z nami, mnogi mladi pa imajo toliko inovativnih idej, pa jih nimajo možnosti izkoristiti. In to moramo povezati in na tak način je razvoj mogoč, tako da mi se ga že gremo, zato vas ponovno vabim v občino Poljčane, kontakte imate, in sigurno lahko po Sloveniji te modele prenesemo naprej, potem pa pravzaprav bomo že samo oskrbni. Hvala za pozornost. Hvala za predstavitev. Zdaj pa kar prosim občinstvo, če postavi vprašanja, če ima nekaj komentarje. Če ni, bom jaz začel mogoče za enim vprašanjem začetka predstavitve, ste rekli, da so danes milijoni lačni in brez vode. Mislim, da so to povezali s tem, da je premalo hrane oziroma premalo vode. Ali gre tukaj bolj za napačno porazdelitev teh dobrin? Ne? Ker vemo, na eni strani, na severu smo tisti, ki imamo vsega vizobilja in preveč. Mm-hmm. Malo se kaj delamo tudi z vodo, ne samo samo. Po drugi strani so pa tisti, ki pa imajo premalo. Ja, generalno gre za nepravilno porazdelitev, ampak če recimo vzamemo Indijo kot kontinent, kjer se izredno hitro razvija gospodarstvo, istočasno pa imajo vodotoke tako zelo onesnažene, namreč stotine let so oni vodo pili iz lastnih vodotokov, nimajo vsi vodovodov v hišah. Zdaj so pa vodotoki ravno zaradi industrije tako onesnaženi, toksični, da vode tiste ne morejo več piti oziroma jo še na nek način pijajo, pa potem podležejo mnogim boleznim in hitro umirajo. Zelo izpostavljeni so predvsem starejši in pa mlajši otroci in v Afriki je ista zgodba, če pogledamo severnoafriške države, kjer je tudi vojna za vodo, če vzamemo Sudan, predvsem Južni Sudan, zdaj z ločitvijo obeh držav je v bistvu gre za vojna za naravne vire, tudi za nafto in v današnjem času, ko ne bi smelo biti, da v 21. stoletju ljudje ne bi imeli vode in hrane, ugotavljamo, da se te škarje vedno bolj odpirajo. Iz leta v leto jih je več takih. Ampak to ne samo v Indiji, to tudi v Sloveniji. Knjiga, ki je išla pred enim mesecem, Upravljanje z vodami, Fit Media v Celju je knjigo izdala, kažejo, da 40% Slovencev pije oporečno vodo. To je voda iz vodnjakov, ker ni kontrolirana, ker so več različne dejavnosti nastale ob ali ceste ali razne tovarne in podobno in slaba polovica Slovencev pije onesnaženo vodo. Zdaj ravno potekajo peticije v Prekmurju, kjer župan samo zahteva ne poglobijo vodnjak, čeprav imajo vse podatke o te analitične, da imajo preveč strupov vode, ampak pravi župan nimajo denarje, vi samo vodnjak poglobite, torej pite isto vodo. Tako da ni ta problem samo tako v azijskem delu, ampak tudi pri nas. Pred 10 leti je večina Slovencev pila svežo zdravo vodo, zdaj se pa ta delež povečuje tistih, ki nimajo možnosti piti tako vodo. Sam dodatek še, mnoge cevi, predvsem v starih blokih, so zastarane,
imajo ogromno cinka in mangana kot obloge in to se tudi prenaša potem v telesa, kar deluje neugodno, ker se nalaga v želodcu, poškoduje želodčno steno in niso zdaj samo na podeželju, praktično so vsi ljudje na en način zdaj pravite, tako ogroženi, ker ni te zdrave, čiste vode dovolj. Kako pa s tem dovolj? Bolj razvitih državah, kot tudi severne, kot se pravi, jaz poznam zelo dobro Finsko, ker sem precej časa imela možnost tam tudi biti, tudi so me vključili v regionalni razvoj Južne Finske. Južna Finska je imela zelo močno industrijo z tem umetnim mlekom za mame, ki niso mogle dojiti, so imeli ogromno te industrije in so industrijo so preselili na Kitajsko, zato ker se ni splačalo in so potem iskali novo razvojno priložnost in oni so dali prvi poudarek zaščita vodnih virov, ker imajo ogromno teh jezer, tako da so šli v ekoremediacije, v obsaditev, potem pa so turizem kot nadomestno dejavnost peljali z inovativnimi pristopi v smislu, kako ob nekem jezerskem ekosistemu med turizem, rekreacijo, izobraževanje, kulturne dejavnosti in tako. Tako da v te dežele, recimo Danska, je pa zakonsko uvedla, vsak posameznik je dolžen so vodo za sabo počistiti. Enkrat letno imajo kontrole in mora plačati kazen, nič država nima nič, s tem vsak mora počistiti za sabo vodo, ki jo onesnaži. Tako da zelo rigorozno, in tu ni zdaj nikogar tretjega, ki bi za kom kaj delal. Ljudje so se navadili, ker recimo Danska je bila v naboru 10 držav, to bi tisti Submit 30, ker so že pred 30 leti začeli z udejanjanjem trajnosti, tudi Avstrija je recimo zraven, to zato povem, ker mi se čudimo, kako Avstrici nekaj lahko, da recimo iz lesa pridelujejo, mi pa ne, oni so 30 let pred nami in oni so v bistvu že imeli vse na nek način subvencije, vsa izobraževanja, vsi so imeli možnost to narediti. In v bistvu zdaj je že sistem spostavljen. In ljudje to imajo, tako da je, to se ve vnaprej in je prevzem lastne odgovornosti. Torej ni, da bi bil, oni pravzaprav tega problema nimajo kot nerešenega, ampak tisti, ki gre novo gradnjo delati, ve, da bo vodo mogel za sabo počistiti, ne more narediti samo greznice, ampak mora imeti čistilno napravo. Mene je presenetil podatek, da je 50% vodnih virov v Sloveniji. Vodnih izvirov, ja. Vodni izviri, ki so ali na vznožjih, ali na kmetijskih površinah, recimo v Prekmurju, preseneča nas tudi v teh kamniško-savinskih Alpah, so vodni viri onesnaženi. Zdaj, eni, recimo Solčava, so zaradi ogromnega nalaganja listja, ker nišče ne čisti, ker je vodni vir in potem, ko listje prepereva, pač čisto po naravni poti bakterije nastajajo in tiste bakterije se z pronicanjem vode počasi pridejo tudi v vodni vir. In takega vodnega vira mi ne moramo piti, ker je povečana količina bakterij v vodi, tudi mikrobiološko taki niso. Na mnogih območjih pa je poleg vodnih izvirov neka dejavnost, ali kmetijstvo, ali, in je pač vodni vir onesnažen. Tako da, ja, 90% imamo onesnaženih, ker jih ne moremo takoj piti. Samo 10% jih lahko takoj pijemo. Se recimo Zala, ki jo črpajo Union, ne, pod Ljubljano, vse to vse prečiščena voda, to je vse voda, to je mrtva voda, vsa voda v steklenicah je mrtva voda, ker je vsa z v bistvu mikroorganizmi so vsi počiščeni. Tudi če vam napišejo gor, da je to ne vem kak zdrava, sveža, čista voda, je to v bistvu vse mrtva voda. Mineralna voda. Zdaj, mineralni vrelci so drugačni, zato ker oni pridejo iz več 100 metrov globine. Tako da tisti so drugačni. Mi zdaj govorimo o vodnjakih, o teh vodnih zajetjih, ki jih potem uporabljajo za črpanje. Recimo, Dravsko polje, Bohova, Dobrovci, Vrsta, Del, je vse preveč je 60 do 80 miligramov dušika, po normativu ga je lahko 50, uradno bi ga 25, lahko bilo samo so normativ povečali na 50. Ne. Termomineralne vode so drugačne, ker pridejo, to so v bistvu deviške vode, ker pridejo iz večjih globin in one nimajo stike z obdelovalnimi pa z temi poseljenimi površinami. Kak je pa ta bazen kamniški? Ta kamniški plato, vrbanski plato, velik problem je bil takrat, ko so delali to garažo v
pri stanu, zato ker so prebili vodne žile, ker voda, ko pride po Dravi, v bistvu je izpostavljen tak en cel bazen, ker je Verbanski plato do pristana in ko so poglobili za garažo, se je vsa voda iz Verbanskega platoja prelila v garažo in so jo na tisoče hektolitrov izčrpali v Dravo. Potem, ko so pa mogli sistem nazaj postaviti, pa je prišlo do zaokroženja in je voda iz območja Mariborske bolnice, iz teh starih kanalizacij, zaokrožila nazaj in je prišla v potalje Verbanskega platoja. In takrat smo imeli klor zopet 3 leta, pa vse spostavljeno. Zdaj se pa je sistem spostavil nazaj, ker vendar le čista voda prihaja po teh dravskih prodnikih iz Selniškega platoja, Selniški plato pa Verbanski plato, zdaj ni potrebno posebno čiščenje vode, zdaj je sistem spostavljen nazaj. Tako da se ne napaja iz ne. Podpohorja, pod Dravo, sem ta Verbanski? Ne, je ločeno, to je več ločenih bazenov in taki večji je Verbanski plato, pa vse do Svetozarovske ulice. Če bi zdaj imeli možnost gledati tako pod zemljo, je to vse vodni kompleks, kar so novi bloki, kar stojijo, vse na vodi v bistvu stojijo. Ne? In če bioenergetika pokličete, ko meri vse vodne tokove spodaj, tako da bivanska kvaliteta na vodnih žilah ravno ni dobra. Ne? Ja, vi ste bili pilotna občina za rumeno vrečo. Imate spostavljen sistem embalaže, ločenega zbiranja embalaže za rumeno vrečo. Vse ostalo imate potem zeleni zabojnik. Ne? Zdaj, ta sistem rumene vreče je postal zakonsko obvezen v Sloveniji in poleg vas ga ima zdaj že 15 občin, tudi druge občine že in bojo vse občine mogle preiti do konca tega leta na sistem rumene vreče. Ampak glede na to, da so ene občine, to so pač zakonodajno, tako ste vi tudi vse uredili zakonodajno, pa z ljudmi, so ene občine komaj zdaj v teh. Do konca leta morajo imeti vse občine in ukinili se bojo ekološki otoki. Slovenija več ne bo imela ekoloških otokov, zato ker ekološki otoki so v bistvu bili viri najbolj neurejenih odpadkov, zato ker so mnogi kar nametali v vse zabojnike, če ni bilo prostora, so nametali zraven, potem so uvedli tiste linice, da se mogo not dajati, nekaj večinoma so kar odprli in vse skup v zabojnik. Predvsem pri blokih je velik problem, ker tam dobeden se načuti, zdaj pri hišah pa pri malih soseskah je še nekak bolj, pri blokih je pa to velik problem, ker je še vedno večina odpadkov mešanih. Predelava mešanih odpadkov je najdražja, mnogi zbiralci želijo imeti največ mešanih odpadkov, zato ker za to dobijo največ in niso bili zelo navdušeni nad ločenim zbiranjem. Mi pa smo videli zdaj recimo pri vašem sistemu dejansko teh ostalih odpadkov nimate veliko. Koliko imate recimo ostalih odpadkov zelenega zabojnika? Ga imate vsak teden ponga? Ne. Rjavo imate za biološke, verjetno. Ja. Tako. Tako, vsa embalaža, kaj pa ostale? To imate na ekoloških otokih še, steklo pa papir še imate na ekoloških otokih, ja. Ampak vi doma pa imate še zeleni zabojnik za kopalniške odpadke, za tekstil pa tako. Kam pa dajete te kopalniške odpadke, pa kar ni embalaža? Različne, recimo, take, kar niso embalaža, kam to dajate? Ne, ker ja, ostale oziroma probleme, recimo, nastal tudi pri tem, ko se najde potem, recimo, kakvi rolo za podpazduko in je spodni del tega steklen, zgodni del je iz plastike. In potem ampak to je embalaža. Ne, to ni problem. Ampak to je embalaža. To date v rumeno vrečo, ker vse, kar je embalaža, date v rumeno vrečo. To ni problem. Kak? Z otoki, zdaj, ja, to bo čisto na koncu, blokovska naselja bojo čisto na koncu, cene bodo še dvignili, to vemo, ravno zato, ker mešanih odpadkov ne bi smelo biti. Zdaj, jaz ne verjamem, da bo do konca leta v blokih to spostavljeno. Ja, bloki pa
Se že imajo eni na Koroškem, oni imajo pa zunaj pred blokom rumen zabojnik, tako kot imamo mi rumene vreče, pa posebej daješ vso embalažo, pa potem posebej steklo, pa posebej potem ostale druge odpadke. Tako da bloki tudi dobijo, ampak tam naj bi na kodo, na čipe bilo, zato da bodo vsakega lahko izsledili, ki ne, se ne bo držal. Ja, tako kot ima tujina, isti sistem se uvaja. Ja. Tako da kar nas še čaka. Mene zanima, kako bi to zdaj predelovali. To pa je večna vojna v Sloveniji. Tujina se takoj dogovorila o sežigu oziroma reciklaži. V Sloveniji pa se kome tehnologija še išče. Da bo sicer zbirali samo kam, bo to vse zdaj v Trbovljah imajo predelovalnico, že pa v Velenju. To je za klasične embalažne odpadke. In že predelujejo. Recimo iz teh plastičnih steklenic delajo vreče, te, ki so potem za embalažo zanositi. Pa tako. Plastika se da ogromno krat predelati. V bistvu je plastika manjši problem kot papir. Papir lahko trikrat predelate, potem pa se vlakna tako raztrgajo, da ga ne morate več predelovati in je v bistvu odpadek. Plastika pa ima dolga vlakna in jih lahko neomejeno plastiko predelujete. Tako da se že, je pa res, da mnogih odpadkov, kot je zdaj sveče, ponovem tudi na Jesenicah, že predelujejo v te za balkone, stole, pa mize, pa v one gajbice za zelenjavo, pa tako delajo iz plastičnih sveč. Tako da vse se že pojavljajo, ampak je premalo spodbud, veliko se pa vozi v Avstrijo na predelavo. Veliko odpadkov gre čez mejo. Sploh steklo komplet gre v Avstrijo. Zdaj, nekaj mešanih odpadkov se še vedno odlaga, čeprav se ne bi smelo, do konca leta jih še ponekod odlagajo, potem pač jih zasujejo, eni pa se zažgejo. Problem so bolnišnični odpadki, pa podobni, zelo toksični. Metava je imela tako odlagališče, tisti so velik problem, to se zdaj vse izvaža na predelavo ven, to so veliki stroški, so pa to poslovne priložnosti za Slovenijo. Slovenija bi lahko na tem predelovalnem reciklažnem krogu imela nova delovna mesta, ker gre v bistvu za inovativne pristope, za neke nove izdelke, ne koriščenje fosilnih virov, ampak veriga nekega produkta jo v bistvu mi iz končnega vrnemo nazaj in tu potem delamo nove proizvode, ne da počrpamo vir, pa da cel krog zaokružimo, tisto je najdražje. To še vedno teče v občinskem programu varstva okolja, je bilo opredeljeno, ampak poznate problem z snago, pa ja, tu se je precej stvari spreminjalo, upravljalce so menjali. Mislim, da še ni čist potrjena, ali pa popravite, če je kdo Mariborčan, tu tehnologija za sežik, tam naj bi, v prostorih tama, naj bi bila tehnologija za sežik. Ne vem, mislim, da še ni potrjena čisto, da je še vedno v dogovoru. Ne, narava ne, sploh takih ne. Narava organske odpadke lahko. Mi poznamo 5 let je čas, ko vsi organske odpadke se spremenijo. Mi rečemo nič v bistvu, pa v dele, ker normalno v naravi krožijo. Zato svežih odpadkov, svežega komposta ni priporočljivo takoj ukopavati, recimo v vrtove ali pa v njive, ampak moramo pustiti, da dozori. Predvsem gnojnico delajo veliko napako, to, kar smrdi, kosujejo, smrdi zato, ker uporabljajo nezrelo. Če gnojnica dozori, jo lahko posujejo, nič ne bo smrdelo. Tako da čas je pomemben, da procesi nitrifikacije stečejo enako pri teh organskih odpadkih. Ampak za organske odpadke, tisti, ki ste v hišah, nima smisla, da imate rjavi zabojnik. Si lahko vmislite dva kompostnika, enega nalagate, ta čas za tistega napolnite, potem drugega, potem pa se tak sam znižuje, tako da na koncu imate bistveno manj, če noter ne mečete velikih vej, pa ne vem česa, ne? Tisto pač morate razsekati, ne smete dati. Nekaj dela zahteva, malo drugačen način, ni vse na gumbe, to pa Slovenci baje nimamo radi. Slovenci imajo najraje na daljinca vse, se vse samo, ampak tak življenje več dalje ne bo šlo, ne. Izvolite. Zanima, no. Primer, da recimo eno podjetje išče nov poslovni prostor. In namest, da se tega roti klasično, tudi se ostava, a lahko podjetje
skupaj, recimo v kmetijo, ali pa na tako posest, preseli vse tja in se gre recimo nekaj take zadeve. Kako je kaj zakonodaja, s tem, ali je to omogočeno, ali to sploh gre skupaj iz pravnega vidika. Kaj bi delali, na primer, da vidimo, če bi dejavnost vplivala na okolje? Se pravi, bi imeli neka računalniška mreženja, pa to... 10 računalničarjev, 20 ali pa še par ljudi zraven, ko bi skrbeli bolj za... Omrežja pa okolic. Za... Ja. Ne za okolico, mislim, da bi se dansko ukvarjali za, uh-huh. za to posestje. Ja. Če bi, ne vem, proizvajali zdaj neke sestavine, ki bi imele toksične odpadke, potem je selitev takega lahko problematično. Recimo v tem primeru pa zelo zaželjeno, zelo, ker je veliko kmetij, veliko hiš, ker nimajo dobene namembnosti po Sloveniji. Temu pač pravimo ponovno uživljanje podeželja, zato lahko celo denar dobite, da kupite kako tako hišo ali pa jo vzamete v najem, dejavnost postavite. Ravno prejšnji teden je v Murski Soboti potekala Evropska konferenca o življanju in je bila ta tema tudi selitev podjetništva na podeželje. Z glavnimi cilji, da podeželje dobi funkcijo, ker ima prostora veliko, človeške vire ima, nima pa dejavnosti, ker so mnoge dejavnosti šle v mesto. Recimo to popolnoma izvedljivo, nobena zakonodaja vas ne ovira pa nič. Zdaj edino, če hočete biti lastnik, morate kupiti, če pa hočete biti samo kot poslovnež, potem pač najamete. V obeh primerih nimate dobenih zakonskih omejitev. So že kakšni primeri? Zdaj, če vzamemo, da je recimo Poljčane bolj podeželje, imate tam, recimo Poljčana imamo 103 mala podjetja. Teda, ja. Tudi računalniško pa vse. Ja. Pride enkrat k nam, vas bomo povedali povedati. Ja. To se že zelo dogaja. V mestih mogoče še ni tako znano, podeželje že kar glasno diha, tako da ti procesi že tečejo. Ja. Zadnje ste še hoteli vprašati? Ja, jaz se ne zanima, kakšna izvedljivost je, da bi meni pač, na primer, te bil zadnjič, na primer, tako nazaj bil zadnjič, ki so pač letičkarja, ki se znam na bolj zvukam. Mislim, ne vem, je šlo za poslovno stavko, da bi tam dobili. To mislite pri Ljubljani, on, ta del mislite, ko so z vrtičkarji imeli težave? Tam je bil bolj problem, ker je bilo vse na črno. Ne? Tam so si ljudje sami tako malo po svojem prilastili zemljo, pa si naredili prave hiše že tam, niso bili več ute. Ni bil tam tok problem, da bi hoteli kmetijstvo izriniti, ampak čist zakonodajno, oni niso bili lastniki, imeli so objekte postavljene na črno in ker je v Sloveniji tako zelo veliko črnih gradenj, nekje mora biti konec. Jaz mislim, da se s tem vsi strinjamo. Ker drugače je vprašanje, zakaj eni moramo pridobivati gradbena dovoljenja, pa vse, eni pa kar lahko delajo, kaj hočejo. Ne? Tako da meni se je zdelo nekako prav, da se red naredi, seveda za tiste ljudi tam je to bilo neugodno, ni bil zadnji poslovni interes ali pa kakri. Kako pa bolj to pač mjato, da ti ljudje bi radi vrnar, ne? Če so pač te poslovne stavbe, pa te velike poslovne centri, ki jih malo oziroma ne poslovne centri, terminski centri, ne, ko malo vse ravne strehe, to, kakva možnost je v bistvu na strehi narediti? Zeleno. Ja, to so sistemi ekoremediacij zelenih streh, recimo Nemčija pa Danska imajo to zelo. A zdaj, trgovine, te, ki so tako grejene, so zato, ker večino vam en dan postavijo. Če ste spremljali postavljanje Hoferja ali pa Lidla, včeraj ni bilo nič, naslednji dan pa že imate trgovino. Ne? To je najkrajša, najcenejše, najbolj tako. Oni nimajo interesa še nekaj ne rabijo, ker oni imajo marže ogromne in njim to ni treba. Ne? Če pa recimo gledamo bolj z vidika posameznika, ker zdaj centri trgovske v bistvu niso naši, ne? To so večinoma iz globalnih mrež, naše trgovke 400 evrov dobijo, to je vse, kar Slovenija dobi, pa nekaj davka pobere, ostalo gre vse v tujino. Če pa gledamo z vidika bolj lokalno, pa se zelo splača, da imate vi zeleno streho, istočasno imate to potem neke vrste zbiralnik vode, lepo streha, mi imamo en taki primer zelene strehe na tem poligonu tudi, predvsem zelene strehe so izolativne, tako da je to kot izolacija in vam ni potrebno pol vseh tistih ostalih mostov dajati. Ne. To pride prav na garažah, potem na raznih takih objektih, ker bi jih mogli drugače izolirati, pa že stojijo, pa že imate neko dejavnost noter z zeleno streho ali pa z zeleno steno. Tudi zelene stene zelo uporabljajo, tako da rastline
usmerijo, da rastejo po steni navzgor, po zimi toploto zadržujejo, poleti pa hlad delajo, da se in ne rabijo klime, potem ne poleti, ne po zimi. Tako da, če date pod zelene strehe, tudi v slovenščini vam bo veliko dobrih primerov dalo ven. Mojca, ti še lahko rečeš, si spremljala te tehnologije v industrijskih območjih? Da, mislim, da tujina se zelo poslužuje teh tehnik Nemčja, tukaj napredno potem, čeprav pa glede na to, da Amerika zelo potratni, naredi velik okoljski kriz in vse to, vendar njihova agencija EPA je zelo aktivna na teh zelenih tehnologijah. Vse te ugotovili so, da neprepustne površine v bistvu so velik onesnaževalec potalnih voda in vsi novi centri, ki se gradijo, morajo upoštevati, da se asfalt naredi porozen, kar pomeni, da prepušča vodo, pa tako se naredijo zeleni vrtovi, kjer omogočajo, da se voda prepušča po tal, prav tako tudi ta funkcija lepo zgleda, ni samo en beton, ampak je zelenje. Vsak poskuša, da bi vsak parkirni prostor imel tudi svojo rastlinsko čistilno napravo, kjer bi se ta olja stekala v to napravo, tam ki se dijo točno določene rastline, ki imajo sposobnost čistiti to in potem voda ta odteka naprej in tako da tisto onesnaženje glede avtomobila in vsega tega nastane na mestu in se na mestu tudi ohrani. Potem je Tajska in pa vem, da je ena država, samo da se ne more spomniti, slovi po tem, da ima največjo zeleno notranjo steno in stavba je ni, to je bil trgovski center. Trgovski center ni v svetu znam zaradi tega, ker ima odlično trgovino, ampak je znam predvsem zaradi te stene. Prav tako pa so se potem začeli ugotavljati pravšen vpliv zelenja na delavce. Ugotovili so, da tisti delavci, ki delajo v prostorih, kjer ni nobene zelene rastline, so postanejo depresivni po določenem času, njihova produktivnost je dosti manjša kot tisti, ki delajo v prostorih z zelenimi rastlinami, kjer so rože, kjer je mogoče zelena streha, prav tako pa je tudi povezano to z obolniško, tako da tisti delavci, ki delajo v zelenih prostorih, je manj, manj dni so bolani. Evo, tržna priložnost za Slovenijo, dokazano. Tako da to imate en taki nagib, če se začenjate s tem ukvarjati, v trenutno nimate nobene konkurence na tem polju v Sloveniji. Morate pa biti prvi. Ok, če ni več vprašanj, se zahvaljujem za predstavitev, za vprašanje, za obisk. In ja, se vidimo, da če me kar napovedi za naslednji seminar, ne bo še le čez en mesec, ampak bomo že na pol poti imeli še en seminar in sicer 16. novembra. Bo spet en tak izredni seminar tujega predavatelja Timothy Slakin iz Univerze v Southamptonu, sicer fizik, ki pa se bo ukvarjal z lingvistično temo, ki jo je naslovil The Tower of Babel, oziroma Babilonski stolp. Tako da vabljeni, prireditev bo pa verjetno, oziroma seminar bo verjetno na lektoratu. Hvala za pozornost in na svetu. Svijemo.